Jan, za teboj dirka po Švici, 15. mesto v skupnem seštevku, kar je tudi tvoj najboljši dosežek na enotedenskih etapnih dirkah. Če ne bi izgubil tiste 2 minute, 3 minute, bi bilo še malce više. Kakšen je vtis po Švici? Ja, ne vem, zdaj noge so se dobro obračale, tako da jaz upam, da je to za preturam spodbuden rezultat. Državno prvenstvo, razgiban teren za vse stranske kolesarje, tudi imaš možnosti za naslov? Ja, bomo videli, no, jaz sem potrudil v najboljših močeh, pa kar bo rezultat pa nešel bo. Si eden 15-16 Slovencev, ki boš kmalo dočakal nastop na največji etapni dirki na svet in največjem športnem dogodku vsakoletnem. Kaj ti pomeni nastop? Mislim, meni osebno to veliko pomeni, zato ker mi je že od samega začetka, ki sem začel kolesar, bil to želja voziti tur in tako da zdaj se to uresničilo. Upam, da do tura je še nekaj dni, tako da upam, da se na noč pripeti v tem času, ker še ne bo spodba ali pa kaj, ampak tako da, ja, zelo zadovoljen, zelo vesel, da se končno uresničil in pa v bistvu ne čutim nekaj pritiska, no. Grem zelo sproščeno na tur, čeprav je to tur, kar je pa to, mislim, da tudi ključnega pomena, da je glava sproščena. Thank you.